Dobrodošli nazaj v našo družbo. Ja, čas je že za prvo gostjo, ki je v bistvu, bi lahko rekli, že stara znanka naše televizije. Večkrat je bila že pri nas, ima marsikaj za povedati, marsikaj za predstaviti. To je Jana Val, ki je zdravnica in health coachinja in danes nam bo predstavila BrainTap tehnologijo, s katero se lahko uspešno bojujemo proti, lahko bi rekli, morilcu 21. stoletja, ki se mu reče stres. Naše življenje je precej stresno, ne samo v teh časih, že prej je bilo, zdaj pa včasih še bolj, tako da je vsak pripomoček, s katerim se lahko malce poborimo, no, s stresom, vedno dobrodošel. Tako da dobrodošli v naši družbi. Hvala lepa. BrainTap tehnologija, to je v bistvu tehnologija svetlobe in zvoka tako za zdravje možganov. Tako. Kako pa lahko zvok in svetloba pomagata razbremeniti stres? Zvok in svetloba na tak usklajen način v bistvu pomagata možganom se umiriti. Namreč v sedanjem času zdaj je toliko teh obremenitev, tudi te senzorne neprestane obremenitve, neprestano imamo telefone, televizijo, radio, vse. Zelo pomembno je, da se možgani umirijo, da preidejo iz tistega stanja, kjer praktično sami sebi sledijo v eno tisto bolj umirjeno stanje, kjer so bolj sposobni reševati probleme. In tehnologija zvoka pri tem in svetlobe v kombinaciji pri tem zelo lahko pomaga. Lahko bi rekel, da je 21. stoletje stoletje super stresa praktično. Vse slabše je. Ne? In vse bolj pomembno je, da se znamo umiriti, da znamo pravzaprav usposobiti svoje možgane in jih tudi spremeniti na tak način, da smo bolj odporni na stres. In v bistvu pri tem je tudi pomembno, ne, na katerih možganskih valovih naši možgani delujejo. Lahko malo več poveste o možganskih valovih in različnih valovih, ki jih imamo? Zdaj, možganski valovi so v bistvu odraz električne aktivnosti možganov. In govorimo o teh štirih stanjih, se pravi beta, alfa, teta, delta. Beta je tisto stanje, ko smo v stanju akcije, reakcije pripravljeni, maksimalno pozorni, ampak v bistvu včasih imamo tako, kot bi imeli plašnice pred očmi. Ne? Potem je pa alfa stanje, kamor se lahko spravimo že s tem, recimo, ko malo zadihamo, ko se poskušamo umiriti, ne? Pa tudi s takimi pripomočki. In je v bistvu izredno dragoceno, zato ker nam sredi dneva, praktično sredi tiste budnosti, v bistvu zagotovi tisto umirjenje, relaksacijo, širši pogled. Potem je pa teta stanje. Teta stanje, to so frekvence med 4, 7, 8 hercev, je v bistvu značilnost ene globoke meditacije, globoke sproščenosti. Je pa zelo tako, in tudi del spanja je teta. Potem je pa delta, je pa najnižja frekvenca, to je pa frekvenca globokega spanja, ki je pa tudi izredno pomembno za zdravje možganov in naše zdravje nasploh. No in pravzaprav, če bi želeli mi biti izkušeni in da bi vzdrževali to teto stanje, recimo dolgotrajno meditacijo, včasih zahteva to leta in leta prakticiranja, učenja. Ne? S takim pripomočkom, kot ga imamo danes tukaj, pa to lahko naredimo veliko lažje in v krajšem času. Se pravi, ta BrainTap tehnologija nam pomaga, da pridemo čim hitreje možno do teta stanja. Tako. Zakaj pa je tako pomembno, da smo pogosto oziroma da smo v teta stanju? Teta stanje v bistvu možgane oboroži na en način, da so bolj sposobni. Se pravi, izboljša se fokus, koncentracija, izboljša se vzdrževanje pozornosti, izboljša se reševanje problemov. Tako da je pravzaprav bi si to morali praktično kar stalno prvoščati, dnevno. A ne? In pomembno je tudi pač teta in del zdravega spanja. Ne? In v bistvu, če te slušalke uporabimo pred spanjem, potem je tudi naše spanje boljše. In bolj kvalitetno. Bolj kvalitetno. Zakaj pa je to v bistvu tudi pomembno, ne, da dobro, dovolj dolgo in kvalitetno spimo, ker v današnjih časih marsikdo, ne, veliko dela in tako in si potem odreže ravno pri spancu. Ja, to je napaka v bistvu, ne. Ker mislimo, da smo supermeni pa super ja, zvečke. Jaz lahko ne, spim samo 4 tako, ure. Ja, itak. S časoma se to pa maščuje, ne. V bistvu investicija časa v spanje je v bistvu po mojem nekaj najboljšega, kar lahko naredimo, ne. Mora pa biti spanje res tisto spanje, kjer ti iz beta stanje prejdeš v alfa, pa si potem
potem nekaj časa v teta, pa greš v globoko stanje in to se ponovi v enem zdravem spanju v eni noči najmanj trikrat. Uh-huh. In v tistem globokem spanju je tist čas, ko se možgani tudi čistijo, ko dejansko se odplakujejo tiste stvari, odpadki, ki so se nabrali in v tistem času se tudi preprečuje demenca, se zdravi demenca. Ne? Tako da pomembna je res kvaliteta spanja. Se pravi, ni dovolj, da greš ti spat, pa da se pol premetavaš, pa da se zbudiš vsako uro. Res moraš imeti tisto globoko spanje tudi. Ne? In v bistvu stres nam najbolj preprečuje dosti krat tudi, da bi imeli tako globoko spanje, kot bi ga lahko imeli, če ne bi stresno. Ja, ker včasih v bistvu naši možgani še čez dan, mislim, še čez noč premlevajo vse tisto, kar se je zgodil, pa kar moramo še narediti, pa kaj bo jutri, pa kar je bilo včeraj, ne? In se ne znamo enostavno izklopiti, tako da bi lahko. Tukaj pa s tem pripomočkom pa gremo lahko v bistvu bistveno hitreje, zaspimo in tudi spanec je boljši. Tako da so naredili eno študijo, v eni študiji je 90% teh uporabnikov prišlo nazaj v tisto normalno zdravo spanje z dobrimi ciklusi. Avtor dr. Patrick Porter, ki je v bistvu naredil ta pripomoček, navaja, da eden od šestih ljudi od pacienta ali pa te splošne populacije, da ima težave s spanjem. Jaz bi domnevala, da je lahko ta številka oziroma ta delež lahko celo večji. Celo večji. Ja. Kako pa deluje v bistvu tale brain tap tehnologija? Brain tap deluje tako, da ima vizir, kjer skozi naše zaprte oči projicira v naše očesno ozadje svetlobne impulze. Obenem ima pa tudi tukaj na ušesih so lučke, ki v bistvu osvetljujejo naše akupunkturne točke na ušesu. Aha. In, tako da ima svetloba ne samo ta vizualni učinek, tako, ampak še akupunkturni. Tako. V bistvu je tako, kot da bi si privoščali eno svetlobno akupunkturo. Ne? In ena taka seansa, recimo 20 do 30 minut, menda naredi možganom toliko dobrega, kukor da bi šli spat za 3-4 ure. Ne? Oh, wow. Ja, tako da dejansko lahko morda potem, ko smo izkušeni uporabniki, potrebamo malo manj spanja, če je ta spanec res kvaliteten. Zdaj, po dr. Nožeju je v bistvu so na ušesu praktično točke, ki povezujejo, ki nas povezujejo s celim organizmom. In zdaj s tem, ko v bistvu mi osvetljujemo te točke, se zdramijo tudi te meridijani po kitajski tradicionalni medicini in v bistvu odreagira celo naše telo. Wow. Kako pa v bistvu, za koga je pa primerna, recimo bi rekli, tale brain tap tehnologija? Komu bi jo priporočali? Vsem. Razen epileptikom, ampak še to s pridržki, recimo epileptika, ne, ko je recimo, ko imamo mi slušalke gor, imamo vizir pred očmi, ne, in ta vizir v bistvu sprošča to modro utripajočo svetlobo. In bi lahko pri epileptikih sproži napad. Ja, lahko sproži napad, se pravi epileptik bi isto lahko uporabljal tako, da v bistvu obdrži koristi tega obsevanja ušesa, ne, da se pravi lahko še vse en da slušalke gor. Uh-huh. In v bistvu samo nima tega učinka. Ne? Obenem so tukaj še sporočila, ki upoštevajo najnovejšo nevroznanost in epigenetiko in nevrolingvistično programiranje. Potem so binauralni zvoki, to so stereo slušalke. A ne? Binauralni zvoki so taki, kjer je zvok, ki pride v levo uho, mal drugačen od tistega, ki pride v desno, možgani pa to na en način pokombinirajo v eno tretjo frekvenco. In potem sledijo te frekvenci in grejo bistveno hitreje iz beta v alfa v teta stanje, tako da v bistvu ljudje pač dobijo prakso in lahko namesto v 7 minut porabijo za do teta stanja 2 minuti potem. Ne? V bistvu se pravi te zvoki, hkrati pa, kot ste rekli, tudi govor, ki pa različne... Kot ena konverzacijska hipnoza. No? Aha. Zelo prijeten je občutek ta celoten, v bistvu dodatni so še te zvoke iz narave, tako imenovani izohroni toni, tak primer je recimo zvok slapa ali pa zvok šumenja morja, to, kar nas vedno pomiri, to je tudi običajno vključeno v te programe noter. Tako da izredno tak prijeten, pomirjujoč, ugoden občutek. A vi tudi uporabljate? Jaz ga uporabljam dnevno. In kako je vam recimo temu pomagalo ali pa spremenilo življenje? Kadar imam recimo težke dneve, recimo naporne dneve, si ga uporabljam zvečer zato, da lažje zaspim in da se bolj sveža zbudim. Zelo so mi pa všeč te jutranji programi, recimo program za motivacijo,
kjer si v bistvu zadaš en cilj, recimo, ki ga imaš za čez en mesec, čez 6 mesecev, čez 12 mesecev in te potem ta doktor Patrick Porter vodi in te v bistvu spodbuja, pa obenem v bistvu še ta zvočna in svetlobna kupel je tako res tak super, super občutek. Se pravi, v bistvu njegov glas tudi poslušamo. Ja, on je tisti, ki pravzaprav bere vsa ta sporočila. Določene meditacije so tudi brez glasu, so samo zvočne, se pravi zvok, binauralni, izokroni toni, kakšna tradicionalna glasba, različne vrste, tako da treba pregledati, kaj človeku ustreza in potem pač to uporabljati. Koliko pa je teh različnih opcij programov? Oni so identificirali 43 področji, kjer se to lahko uporablja. Programov samih je pa, mislim, da 700. Tako da, ampak pravzaprav si človek potem izbere tistih nekaj, ki so mu zelo všečane. Obenem je pa fino pa kljub samo menjavati, zato ker če ne se možgani navadijo, pa v bistvu ne marajo več. Aha, in je dolg čas postane možganov, ne? Tako. Zato jih je najbolj tudi tako veliko, da so možgani vedno znova stimulirani. In so določeni programi, a ne, kjer v bistvu slediš teden za tednom, greš druge stvari gledati in potem v nekako v 30 dneh ne bi prišlo do tega učinka, s tem, da učinek posamezne seanse traja 72 ur. Tako da fino je to, da je to v bistvu tudi zdaj, pač ko je epidemija, ni noben problem, če to uporablja 10 ljudi praktično, ne, če se samo lepo tole obriše, ne, ker ni pač stika z telesnimi tekočinami, ne, in bi lahko recimo, ne vem, ena cela družina ali pa da je to v pisarni, pa si vsak vzame en tak lep mini break pa gre, pa si da slušalce, pa pride pol ven. Odmora za malco, da... Ja, v bistvu mogoče res. Ja. Tole je brain tap na vsako delovno mesto. Super bi bilo. Potem recimo šole, knjižnice, domovi za upokojence, ker so določeni programi, ki bi se lahko tudi preprečujejo oziroma vzdržujejo funkcijo možganov. Tako da, veliko možnosti. Veliko možnosti in za vsakega nekaj. Tako. No, meni se zdi to tako super zadeva, da jo bom malce preizkusila, ampak pred tem bomo mi vsi skupaj šli v oglase, pa v oglasih pa nadaljujemo z Brain Tap tehnologijo. Morda bom celo sama preverila, kako to deluje in kako to izgleda. Se gledamo! Brain Tap is a tool used to get you out of that fight or flight, highly stressed mode. And we use light and sound to do that. Lights in the ears to calm the nervous system, and lights in the eyes to help you to stay relaxed with the sounds that are coming through the earphones. So your eyes are closed, there's a pattern of light and sound that's guiding you from a wide awake alert conscious state called beta into a dreamy, drowsy, relaxed state of alpha and theta, while keeping you from falling into deep sleep, delta sleep. Now through that process, you're going to find it's enjoyable and there's also going to be words. These words are using something they call epigenetics. Epigenetics says that 98% of what's causing you to function is not in your genes, but it's in your surroundings, the books you read, the people you hang out with, the thoughts that you think. With that in mind, we're going to retrain the brain to think and act in a more relaxed manner. That's what the Brain Tap does. The number one benefit of Brain Tap is it causes you to relax, so it eliminates stress. It's going to increase a lot of neurochemicals in the brain, like serotonin, norepinephrine. It's going to help you to feel good, relax, and accomplish more. Now, we use the Brain Tap in many different areas. In fact, we have 43 different models that we use the Brain Tap for. The main ones, of course, are stress reduction, helping people with sleeping problems, overcoming a smoking addiction, or any addiction for that matter, as well as weight loss. So whatever your doctor has had you to do, we have a program which supports that using the light and sound technology and the Brain Tap headset. All you need to do is relax, let the process happen, and you'll awaken refreshed, revitalized, and with a new sense of purpose to accomplish your personal goals. While wearing the Brain Tap headset, you're going to feel perhaps a little warmth in the ears because the ear lights are actually freeing up the meridian points in the ears. You're going to hear a message that's going to guide you from being wide awake into a state like sleep. With your eyes comfortably closed, there's going to be blue pulsating light. Now that light and sound is going to guide you into a state of deep relaxation. Some people feel a lightness, others a heaviness.
and others feel a tingling sensation. But as you learn to relax with the process, you'll learn to let go and discover your own relaxation response. You don't have to worry if you relax too much, because at the end of every brain tap session, it's going to guide you back to wide awake alert consciousness. So all you need to do is let it happen. That word let means in no way help or hinder the process. Just put the headset on and let yourself go. Your body and mind will synchronize with the ideas and concepts, and then bring to pass as reality those positive results that you want in your life. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Ja, jaz bi zdajle, zdajle mi je kar malo odveč, moram reči, da sem tule v vdaji, pa da moram odvoditi naprej, ker tole res popelje. Hvala. Prosim, z veseljem. Jaz sem namreč med tem časom, ko ste vi zdajle gledali tale predstavitveni video, imela čast preizkusiti brain tap tehnologijo prav tukaj in zdaj in je res odlično. To je bila ta jutrni program, ne, za tako motivacijo. Ja. In ja, fenomenalno. Mogoče bi zdaj lahko povedali še malce več, kako vsaka izmed različnih komponent v bistvu vpliva na človeka, ker je kar veliko se dogaja v resnici. Ne? Imamo svetloben efekt, potem zvočni efekt z govorom, zvočni efekt z zvoki. Kako, na primer, če začneva svetlobo, kako svetloba v bistvu vpliva? Svetloba deluje v bistvu tako, ker je praktično oči so del možganov praktično, ker so z vidnimi živci povezani z globljimi deli možganov in s tem, ko v bistvu projiciramo to utripajočo modro svetlobo, se ta učinek prek vidnih živcev prenese globje v možganih in tudi sicer drugje v telesu, spodbudi povečano nastajanje energije, spodbudi tudi razširitev žilja, nastajanje novih žil celo in to je tisto, kar v bistvu možgani so, oziroma svetloba je za možgane kot en tak naraven antidepresiv, a ne, zaživijo. Zvočne komponente, se pravi svetloba je potem še v ušesih, tukaj se uporablja ena zdravilna akupunkturna, ja. Ja, zdravilna frekvenca, mislim, da 292 Hz. Po tem avtorju Nožeju, ki je v bistvu utemeljil to in je potem kitajska tradicionalna medicina ta njegov koncept prevzela v svojo teorijo. Potem pa o zvokih, ne, smo že rekli to sporočilo, ki je v bistvu pozitivno, v skladu z nevrolingvističnim programiranjem, ki v bistvu uči, kako se moramo mi pogovarjati s svojimi možgani. A ne? Zakaj je v bistvu tako pomembno, katere besede izbiramo, ko se pogovarjamo s sabo oziroma? To je tako zelo pomembno. Tle sem prinesla, sva si pogledale, tega sicer režija nima, no, ampak kako recimo se kristali vode, ki vi predvajate določena sporočila, spremenijo. Ne? Če ti, vi sami, reče, sami sebi rečete, ne vem, ali pa jaz sama sebi rečem, jo sem pa res oso. Ne? Ali pa, kar pogosto rečemo. Ja. In dejansko to možgani dobesedno razumejo. Ne? In se v bistvu sami sebe v bistvu zastrupljamo s takimi mislimi. Se pravi, misli so izredno pomembne, potem so tudi druge vrste intoksikacije, potem posledice starih poškodb, ko smo bili otroci, smo padli 3000, 5000 krat. Ne? In s časoma v bistvu tudi to zahteva svoj davek. Ne? Zelo pomembno je, kako se sami sabo pogovarjamo. Tako da ta glasovna sporočila, ki so v vključena v brain tap, so v bistvu usklajena tako, da so pozitivna, da naše možgane v bistvu pripravijo na izzive, da jih umiri, se pravi, da imajo, da so bolj sposobni. Potem so te tako imenovani binauralni zvoki, ki v bistvu potegnejo možgane v tisto frekvenco, ki jo želimo, oziroma tisto stanje, se pravi, iz beta v alfa v teta. Potem v teh dnevnih posnetkih ni delta, globokega delta spanja, ampak na vsak način vas brain tap na koncu ponovno tudi zbudi. Da ni bojazni, da bi potem imeli to gor in potem zaspali za 2 ure, čeprav imamo potem vezi. Ni izključeno. Ja. Potem smo takoj te tako imenovani izohroni toni, se pravi te toni iz narave, te pomirjujoče frekvence,
In tako v bistvu skupen učinek je tako, kaj je na taka kopel za možgane in telo. Mm, tako izredno, spa za možgane. Tako, ja. Spa za možgane, res, dejansko. Ne vem, tle sem tle bila zraven eno geslo, kako že, se pravi, brain, se pravi, zdravje je povezano z možgani, ki izhaja iz možganov. Ne, možgani so pravzaprav en tak kontrolor, en tak kontrolni center, ki v bistvu uravnavajo oziroma prepuščajo vse vplive, notranje, zunanje. Se pravi, če možgani ne delujejo dober, vi lahko telesu, vi lahko daste ne vem, prehranske dopolnila, lahko daste veliko dobrih stvari. Pa vse vnašamo v telo, kar je potrebno, pa če možgani ne dobijo. Ja, včasih dejansko ne privzamemo, ne maramo, nočemo, sami sebe sabotiramo, tudi na tem nivoju. Ne. Kako pogosto pa je priporočljivo ne, uporabljati ta kombinacijo? Učink traja 72 ur, ene seanse. Sicer je priporočljivo uporabljati vsak dan, a ne? Ampak ker je pač lahko več uporabnikov, to sploh ni noben problem, je lahko en aparat v hiši, pa ga uporablja cela družina. Ne? Učink traja 72 ur, tam po 30 dneh so v bistvu taki ugodni rezultati, ampak je potem seveda potrebno vzdrževati. Tako kot recimo, če meditiramo, ne vem, en mesec, pa pol tri mesece, ne, tudi ne bo, ne vem, kako dobro. Je treba neko prakso vzpostaviti, tako, ne? Tako, ampak tukaj je lepo pred tem, da se zelo lepo navadimo na tale brain tap in nam postane v bistvu en tak del rutine. In učinki neka so najbolj tudi tako dobri, da potem ti ne pomislimo, da ne bi več uporabljali. Ja, tako. Je v bistvu tist čas, ki ga temu nameniš, je zredno dobra investicija v, ne vem, storilnost, umirjenost. Tako. Pa ga lahko uporabljajo tudi otroci? Tudi lahko. Otroci obstajajo tudi posebni programi za otroke, obstajajo posebni programi za najstnike, recimo za, ne vem, za pripravo na izpite, za izboljšanje učenja, za izboljšanje fokusa. Potem recimo tudi avtisti lahko to uporabljajo. Avtistom mislim, da manjka alfa, se pravi. Aha, del. Aha, ja. Za vsakega je malo tako, prilagojeno. Ja, je prilagojeno. Tako da z odraslim običajno primankuje tega alfa in teta stanja, se pravi, smo preveč v tistem beta vrtincu. Tako nekaj aktivno tako, razmišljamo. Ja. Tako da prilagojeno. Ne? Potem so tudi programi, jutranji programi, pa večerni programi, ki te bolj umirijo, pripravijo na spanec in tako. Ne? Tako da recimo zvečer lahko daš gor slušalko, si spustiš ta večerni program, pa potem slušalke odložiš, ker pač res niso udobne za spanje. Mislim, da sve ko prej najbolj bi nas zažulilo, ne? Pa tako, potem bi odložili. Ja, ja. Pa recimo, ker ne, program je v angleščini, je učinek tudi na tiste, ki morda ne znajo angleško? Kakšno zanimivo vprašanje. Jaz sem prepričana, da je, no, ker smo toliko preplavljeni z angleščino, ne, da na enem nivoju... Na podzavestnem nivoju spi, že si imamo v sebi. Ne? Ja, dojamejo možgani v bistvu sporočilo. Tako da ni to nobena ovira, se mi zdi. Kaj pa sama uporaba? Ne? Morda kakšen starejši uporabnik si že misli, oj, meni to zveni zakomplicirano, pa toliko programov, pa to. Kako vse skupaj sploh izgleda? Ja, v bistvu imate potem aplikacijo na telefonu, a ne? Kjer imate pač toliko programov, kot si jih zaželite. V bistvu obstaja tudi enomesečni poskusni program, ki si ga vsak lahko, v bistvu greste samo v App Store oziroma v trgovino Brain Tap, skupaj pisano, in dobite v bistvu enomesečno poskusno obdobje in potem vidite, ali vam to ustreza ali ne. Tako da, ta pripomoček je seveda izredno koristen, ne, ampak dokler ga nimate ali pa če ga še nimate ali pa če ga nimate, lahko tudi to uporabljate z enimi stereo slušalkami, s tem, da tam pač ni te svetlobne komponente, a ne? Ampak kljub vsemu so učinki. Da dobimo občutek, ja. Ne, nek okus. Nekako 15-20% ne, bi bil ta pozitivni pribitek svetlobe pri celotnem učinku. A ne? In to je v bistvu poskusno in to je v bistvu tudi zaston za vse, ki tako, bi želeli samo preveriti. Tako da to se, ne, upam, da ste si zapisali gledalke in gledalke za uho. Bomo dali v komentarje noter, ja, magar. Da lahko tako lepo izkusite. Aha, se pravi, da se tudi brez, seveda pa je precej bolje, če imamo še, ja, še to. Tam, to se potem poveže z... To se poveže prek Bluetooth, ne?
In je to kot normalna slušalka, bi jo lahko tudi za druge stvari uporabljala. Tam seveda ni tega svetlobnega dela, ne, ampak deluje pa kot stereo slušalka. Sicer ne vem, kako bi bilo, če bi se zdaj jaz lepo Ljubljani sprehodila s temi belimi slušalkami. Ja, ampak to je še modi dodatek potem so, lahko. Zdaj so moderne. Ne? Ja. Potem pa gre kdo ali pa kaj na živce, pa si reče, sam ne bom te gledal. Ja, bi bilo zanimivo narediti en preizkus, recimo, kako bi izgledali, kako bi ljudje. Kako bi ampak načeloma sem malo preposlala tale film čak svojim prijateljem in je zelo veliko zanimanja. No? Tako se mi zdi, da vse tisto, kar je v zvezi s možgani, z spanjem in s tem, je zelo popularno. Ker vemo, ne, kako je to v bistvu pomembno. Začeljamo se, hvala Bogu, zavedati. Ja. In zdaj so tudi taki časi, no, da je še malo več tega strahu, negotovosti, tako da mogoče namesto, da poslušate poročila, si daš svega. Ljubljana TV, glejte. Ljubljana TV, absolutno, ker to je pa, vas hvala, tudi razgledam. Hvala za vaš obisk v studiju ponovno in da ste nam predstavili še eno super zadevo, BrainTap tehnologijo. Se gledamo najbrž še kdaj, ne? Upam. Veliko zadev imate za predstaviti, tako da hvala vam in se vidimo. Hvala vam, hvala. In hvala za preizkus. Ja, z veseljem, to je bil pa kar, je bil res užitek. No. Sem se sprostila, če tudi sem imela manj časa gor, kot je drugače priporočljivo oziroma nisem slišala celega programa. Mi se bomo zdaj za nekaj trenutkov poslovili, šli bomo v oglase, po oglasih pa ne bomo takole potovali ne, po možganskih, različnih možganskih valovih, ampak bomo dejansko potovali s turistično agencijo Oskar v Turčijo. Se gledamo.